Razumevanje in tvorjenje pogovornega jezika je pomemben dejavnik uspešnosti vsakega odraslega posameznika v družbi in pri delu. Gre za spretnost, ki jo posameznik ima, da razume, ovrednoti in se angažira s pisnimi besedili, da bi sodeloval v družbi, da doseže svoje cilje ter razvije svoje znanje in potencial. V tem smislu ima jezikovno izobraževanje temeljno vlogo. Materinščina je imanentna identiteta vsakega posameznika. Odnos do materinščine pa je izredno pomemben, saj na materinščini gradimo znanje in se razvijamo na drugih jezikovnih področjih. Znanje in odnos do materinščine pomembno vpliva tudi na razumevanje predmetov, denimo fiziko, kemijo, biologijo. O tem, kakšna je vloga jezikovnega izobraževanja za razvoj posameznika, torej kako razvijati materni jezik, kakšna je vloga učitelja na razredni in predmetni stopnji pri tem, ter kako poučevati slovenščino odrasle, katerim slovenščina ni materni jezik, je spregovorila dr. Milena Ivšek. Kakšna je vloga jezikovnega izobraževanja za razvoj posameznika in kakšna je pri tem vloga učitelja? Vsako izobraževanje je v osnovi jezikovno izobraževanje, ne da bi se tega posebej zavedali. In če vprašujete, kakšno vlogo ima jezikovno izobraževanje na posameznika in na učitelja, ste odprli to vprašanje širše, na širše polje in sicer na celotno izobraževanje, če pa gremo zdaj na različne programe, pa lahko govorimo na izobraževanje v osnovni šoli, v srednji šoli, v različnih programih, gimnazijah in tako naprej in tudi na visokošolskem področju. Torej, jezikovno izobraževanje je vsaka vrsta izobraževanja. In odpiramo pot k razmišljanju tudi k učnemu jeziku. Vendar ne bi zdaj na začetku, ker me sprašujete, kakšno vlogo ima to za posameznika in kakšno vlogo ima za učitelja. Prav gotovo za posameznika izredno vlogo na kognitivnem področju, na socialnem področju, na osebnem področju, čisto potem tudi v zasebnosti, ker posredno vpliva to na njegovo tudi privatno življenje, bi tako lahko rekli. Skozi jezik, skozi izobraževanje se posameznik pravzaprav izpopolnjuje na osebnem, potem kasneje na poklicnem in tudi na družbenem področju. Če pogledamo te tri stvari, tudi te tri stvari zadevajo zagotovo jezik, bi lahko rekla, da ima jezik resnično zelo veliko vlogo v pridobivanju znanja, v gradnji znanja, v gradnji ključne kompetence, če izhajamo iz sporazumevalne zmožnosti kot ključne kompetence. In še bolj kot to pa bi mogoče poudarila tudi v gradnji identitete, o čemer bomo morda še kaj rekli kasneje, vendar če takoj na začetku povem, da recimo in na kognitivnem področju, in na področju hobijev, športa in ne vem kje, v družbi, v različnih interesnih skupinah, povsod ima jezik zelo, zelo veliko vlogo. Tako da sem zdaj odprla vprašanje formalnega izobraževanja, neformalnega in tudi tako priložnostnega in formalnega izobraževanja. In kot del simbolni jezik, kot del identitete posameznika in pa družbene identitete posameznika. Kakšno vlogo ima pa učitelj? To je pa, mislim, da zelo lepo vprašanje, vendar zelo zahtevno. Zelo veliko.
ne da bi se jo zavedal, ker mislim, da samo do polovice to postori kadrovska šola, da ozavesti, kako moč ima jezikovno izobraževanje, torej kakršnokoli izobraževanje, če rečem, da je vsako izobraževanje jezikovno, kakšno moč ima učitelj. Vprašanje, če jo tudi izkoristi, ker mislim, da gre v tem primeru pogosto za premajhno ozaveščenost učitelja, kakšno moč ima. In zdaj bom spet rekla, če rečem po Olgi Kunst-Gnamuš, ko govorimo o spoznavnem, po odnosnem govoru v procesu izobraževanja, ima neverjetno moč na kognitivnem, na afektivnem področju in povsod. Vendar bom šla čez. In sicer v tem smislu, da vsak učitelj pravzaprav razvija disciplino v učnem procesu, hkrati pa tudi mišljenje te discipline pri posamezniku. O tem premalokrat razmišljamo. Pogosto razmišljamo, kako razvijamo disciplino, različne učne predmete imamo zdaj pred seboj, torej tudi različne učitelje. In pri tem razvijanju discipline je nujno, da je ozaveščenost na prvem mestu, da v bistvu razvijamo, če gremo na stopnjo osnovne šole, predznanstveno pismenost. Ne, da bi se tega zavedali. Vendar pogosto učitelj je usmerjen v učne načrte, v uresničevanje učnih načrtov in je s tem bolj obremenjen. Bolj bi ga morali morda ozavestiti v tem smislu, kaj skozi lastno disciplino počne. In v tem primeru mislim na vse učne predmete, na jezikovno izobraževanje, na nejezikovne učne predmete, kot rečemo. Zato sem jaz malce skeptična, ko rečemo nejezikovni predmeti v programu. In še širše, morda bomo kasneje še o učnem jeziku, vendar pa v tem trenutku je nujno povedati to, da je slovenščina v izobraževalnem procesu zagotovo izhodiščni učni predmet, nosilni učni predmet, hkrati pa je tudi disciplina. Tako kot je disciplina kemija, fizika, tehnika in še kaj. Tu je morda ta miselnost v procesu izobraževanja tudi umanjkala, ker slovenščina ima resnično temeljno vlogo v izobraževanju. Z njo pravzaprav gradimo sporazumevalno zmožnost pri vsakem učnem predmetu, torej gradimo sporazumevalno zmožnost teh učencev kot posameznikov, da bodo lahko kasneje v življenju uspešni, zadovoljni in da bodo tudi ustvarjalni. Kako razvijati jezik v programu Osnovna šola za odrasle? In posebej, kako razvijati materni jezik, če izhajamo iz tega, da je materinščina imanentna identiteta posameznika? Ja, to vprašanje je dvoplastno. In sicer povprašujete potem, kako razvijati jezik. Še vedno imam pred očmi to sliko strokovnjaka Liča, ko govori, da je razvijanje jezika kot rast drevesa. Hkrati rasejo korenine v zemljo, hkrati rase deblo in hkrati rase krošnja. In ko to gledamo, potem si lahko predstavljamo, kako tudi sami recimo postavljamo z razvijanjem jezika korenine v zemljo, da smo tam stabilni. Na drugi strani pa odpiramo vse možnosti jezikovnega razvoja. Drugo vprašanje pa je, kako razvijati materinščino, če je imanentna.
identiteta posameznika. Morda bi začela z drugim delom, in sicer predvsem s problemom oziroma z razumevanjem te identitete posameznika. Michael Byram govori o primarni socializaciji, o sekundarni socializaciji in o terciarni socializaciji. Hkrati pa govori, da ima posameznik individualno identiteto in vedno tudi družbeno identiteto. In zdaj, če bi se po tej ravni sprehodili, ker včasih smo razumevali identiteto izključno samo skozi jezik in je bila običajno vezana na nacionalni jezik, oziroma potem smo to prešli, da je to materinščina izhodišče, ker se morda kakšna materinščina ni pokrivala z nacionalnimi jeziki in kako drugače. Vendar pa, materni jezik je tisti, ki se ga pač prvega naučimo, ki ga najbolj pogosto uporabljamo, v katerem čustvujemo in se tudi kasneje izobražujemo. Poudarjam pa, da je tudi jezik, po katerem nas drugi prepoznavajo. Ne samo, da se mi kažemo s tem jezikom. In če je to tako, je potrebno preseči te reči v razmišljanju, da imamo individualne identitete in da imamo lahko tudi skupinske identitete. Mi smo lahko tudi del skupine. In ko pridemo iz primarne socializacije, torej iz družine v institucionalno izobraževanje v šolo, pridemo takoj tudi v skupino. In tako oblikujemo lahko tudi skupinsko identiteto, ki se kasneje z razvojem širi na zelo različne načine. Mi imamo skupine v športu, v kulturi, na področju tujega izobraževanja in še. Torej so to različne skupinske identitete, to so družbene. Še vedno pa jaz ohranjam svojo lastno individualno identiteto. In zdaj, če govorim o prvi socializaciji, pa o drugi sem že govorila. Imamo pa tudi transnacionalno identiteto lahko, ko presežemo recimo te okvire. In bom dala samo primer, recimo jaz imam lahko evropsko identiteto in se počutim kot Evropejka, prekrasno. Vendar nikoli ne bom imela evropskega nacionalnega okvira, se pravi, evropske nacionalnosti ni. Evropska identiteta ima pomen samo v razmerju do identitete ZDA, recimo, ali pa Avstralije, ali pa drugega kontinenta, ker je to vse kulturno pogojeno. To sem želela, in tudi če bom jaz imela evropsko identiteto in se bom z njo nekako identificirala, bom še vedno imela svoj lastni jezik, po katerem me bodo drugi prepoznavali. In zdaj, ko ste me še vprašali, kako zelo pomembno vlogo ima materinščina, izredno. Ker če sem razložila prvo socializacijo, ki izhaja iz družine, je pogojena tudi z jezikom, in sicer z materinščino. Mi bi sicer lahko včasih govorili tudi o očetovščini, Recimo poznam primer v Italiji, gospa iz Italije, mama iz Italije, oče iz Grčije. Otrok govori italijansko, se pravi, govori materni jezik. Odšla sta živeti v London. Zelo, zelo zgodaj, ta otrok je bil star pol leta, se pravi, je samo bolj kot ne poslušal materinščino. Je to popolnoma drugi jezik
jezik okolja prevladal. Lahko bi se pa vrnili v Grčijo, kjer bi pa prevladala očetovščina. Pogosto o tem ne razmišljamo, so pa primeri. Toliko mogoče tak diskurs. Če sem omenila, da ima jezik zelo veliko vlogo pri razvoju identitete, bi rada samo to poudarila, da vemo, da imamo različne identitete, vendar pa imamo jezikovno pogojeno samo eno sporazumevalno zmožnost. To razlikovanje je zanimivo, in sicer jaz kot posameznik ali posameznica v tem primeru razvijam skozi jezik sporazumevalno zmožnost in to imam samo eno večno življenje, medtem ko identitete se mi pa lahko menjajo. To se mi je zdelo morda primerno poudariti. Sporazumevalno zmožnost pa razvijamo seveda z jezikom in en del, bistveni del sporazumevalne zmožnosti je jezikovna zmožnost. Zagotovo. Izhodišče jezikovne sporazumevalne zmožnosti, kot zasledimo ta termin v našem skupnem evropskem jezikovnem okviru, izhodišče je zagotovo materinščina. Mogoče se premalo zavedamo. Toliko. Na kakšen način razvijati sporazumevalne spretnosti, naprimer branje, pisanje, govor, poslušanje, ki omogočajo razumevanje v različno zahtevnih diskurzih? Ja, sporazumevalna zmožnost bi lahko rekli, da je po mojem, kot jo imenujem, ključna kompetenca. In če jo gledamo tako, je sestavljena iz 3 sestavin. In sicer znanje, spretnosti in pa odnosno raven, odnos, stališče do tega. Ko se razvija sporazumevalna zmožnost v učnem procesu, je zelo pomembno, kakšen odnos imam jaz do tega predmeta in kakšen je odnos do sebe, do mene, ki se ta predmet učim. Ta voljna komponenta ključne kompetence, mislim, da močno vpliva na prvo, na kognitivno in na drugo, proceduralno, kot bi lahko rekli, ko mi skozi dejavnosti, recimo, pridobivamo in gradimo sporazumevalno zmožnost. Z različnimi dejavnostmi pa gradimo sporazumevalno zmožnost. In sicer s poslušanjem, z govorjenjem, z branjem in pa pisanjem. Takoj bi me kdo vprašal, kaj je težje, kaj je zahtevnejše. Jaz zelo težko rečem, kaj je zahtevnejše, kaj je težje, ker je to tako kompleksno in tako povezano, da je težko ločiti. In tisti, strokovnjaki, ki so se ukvarjali s poslušanjem, pogosto so imeli v izhodišču najprej govorjeno besedo, da so lahko poslušali. In ko so razvijali poslušanje ali pa branje, to dvoje je bilo v osnovi izhodišče za razvijanje poslušanja, ki je, mislim, da najtežje. Zato, ker je odvisno tudi seveda od hude koncentracije v današnjem svetu mladih, pa še od marsičesa, ker smo tako razpršeni in tako tudi delujemo. Vendar pa bi želela poudariti, da ima branje in pisanje zelo, zelo pomembno vlogo v izobraževalnem procesu v tem smislu, da se lotevamo različnih besedil. Branje, recimo, je
dejavnost sprejemanja, pisanje je dejavnost tvorjenja. In kot pravi norveška strokovnjakinja Laila Ase, govori o tem, da prihaja obdobje besedil. Ker mi moramo gledati zelo različna besedila, ki so lahko govorjena ali pisana, tako da ona pravi, da bomo zelo močno poudarjali besedilo kot tako. Pri nas govorimo o teh večkodnih besedilih, ker ne gre samo za besedo, ampak gre tudi za sliko, glasbo in še kaj, za to prepletenost, povezanost v besedilu. Vendar, ko me vi sprašujete, kako razvijati te dejavnosti, mislim, da ne samo to, da poudarjamo aktivno vlogo učencev, da je nujno razmisliti tudi dostopnost jezikovno in kakšno drugo teh posameznikov v izobraževanju. Ker pri teh dejavnostih je, mislim, pri branju zelo, če izpostavim recimo branje, zelo pomembno, ali je besedilo jezikovno blizu tem učencem, ali je vsebinsko blizu, ali je tako besedilo, ki odpira razvijanje, razumevanje branja, ker zato ponavadi tudi beremo, ker zdaj ne govorimo samo o začetnih tehnikah branja. To pomeni, ko ste vi rekli, različni diskurzi, da je dovolj zahtevno, da dviguje bralca v razumevanju besedila, da si širi obzorje, da si širi v bistvu tudi znanje kot tako. Toliko mogoče o tem. Večji problem pa je problem s pisanjem. Predvsem s tistimi, ki jim slovenščina ni materinščina, in če govorimo konkretno zdaj o osnovni šoli za odrasle, se mi zdi, da je na tem področju najtežje. Prej jih bomo naučili brati, kljub temu, da ne bodo brali kot native speakerji, čeprav je to grdo rečete, kot rojeni govorci, vendar bodo besedilo lahko zelo dobro razumevali. Težje bodo pa pisali. In to lahko mi opazimo tudi pri kakšnih naših izseljencih, ki se zdaj vrnejo, ko so starejši, pa so ves čas obiskovali zunaj pouk slovenščine. Seveda ob sobotah, ampak so bili v stiku z jezikom. Tudi pogosto so se lahko pogovarjali, je bila lahko čista družina, oče Slovenec, mati Slovenka. In ko pridejo recimo v to okolje jezikovno, imajo težavo s pisanjem, zanimivo pa da tudi z branjem. Ampak to je drugotnega. To, če se potrudijo, je druga stvar. Vendar pa s pisanjem pa kar. Potem pa kako to razvijati? Jaz bi rekla, da ne smemo gledati na vse te jezike v izobraževanju, ko prihajajo z različnih materinščin, da mi lahko tudi pogledamo na te otroke, ki prihajajo iz zelo močnih narečnih okolij. To je popolnoma drug jezik za otroka, dokler ne pride do institucije, dokler ne pride do šole. In mi to popolnoma nekako zanemarimo in prijazno z njimi delamo tam v vrtcu in povemo, da to je pa tako, se reče in tako naprej, ampak pustimo.
Jaz bolj odpiram ta problem odraslih, ko vstopijo recimo v kakšen 7., 8. razred osnovne šole, popolnoma s tujejezičnega okolja. To pa mislim, da je šok, ki ga je treba premagovati in mislim, da ga tudi premagujejo pri nas kar uspešno učitelji, z dodatnimi urami, pa mislim, da je zelo pomembna tudi dodatna socializacija, da vrstniki pomagajo. Ne, da vrstnike obremenjujemo, ampak da je en tak tih dogovor, kako pravzaprav premagovati težave. Jaz mislim, da v osnovni šoli za odrasle je silno pomembno vsako besedilo, ki ga učitelj prinese pred posameznika. Vsako. In zato bo zelo težko imeti kakšne učbenike za osnovno šolo za odrasle, ki bi bili lahko enotni. Ker če mi gledamo, da izbiramo taka besedila, ki bodo zanimiva za posameznika, ga moramo najprej pravzaprav tega posameznika malce poznati. Kje je bolj doma, kje je bolj močan, da lahko iz tistega področja z različnimi besedili potem peljemo v formalni kod besedil, vrsto besedil in tako naprej. In kako razvijati te reči? Preprosto tako, da jih delamo. Mislim, da se pri nas pogosto dosti govori, kako naj bi delali, manj pa o tem, da bi sledili, kako to počnemo. To pomeni, da bi razvili refleksijo početja in učitelja in posameznika v izobraževanju. No, temu lahko rečemo razvijanje metakompetence, sporazumevalne zmožnosti, ker je pri nas to kar precej zanemarjeno, a ne. V bistvu ozavestiti in usposobiti posameznika, kako razvija svojo sporazumevalno zmožnost. Govorim iz izkušnje, ker smo delali v raziskovalnem projektu velikem in sem opravila intervjuje sicer s srednješolskimi profesorji slovenščine in pa z dijaki in ne boste verjeli, vsi dijaki so vedeli, kako razvijajo sporazumevalno zmožnost, kako razvijajo te dejavnosti in na katerem področju so boljši. Večje težave so imeli učitelji. Ja. Vi ste delno odgovorili na naslednje vprašanje, ki se glasi, kako poučevati slovenščino v programu osnovne šole za odrasle ob dejstvu, da ta nekaterim udeležencem ni materni jezik. Ja, delno sem se tega že lotila. Zdaj bi pa to veliko sliko z te platforme Sveta Evrope nekako predstavila in bomo tu izhajala. In sicer, ko govorimo o jezikih v izobraževanju, je prav, da razmislimo o izhodišču in sicer, da je slovenščina pri nas nacionalni jezik, uradni jezik, ki se ga učimo v šoli, se pravi, da ga v celem procesu izobraževanja vodimo. Torej je učni jezik. Posameznik se v šoli sreča s tem učnim jezikom, potem se sreča s predmetom slovenščina, torej je slovenščina tudi učni predmet. Potem imamo pa manjšinske jezike, regionalne jezike in pa priseljenske jezike. Na drugi strani imamo pa tuje jezike in sicer prvi, drugi, tretji tuj jezik, lahko bi pa rekli, so to moderni jeziki ali pa so klasični, ki se tudi poučujejo pri nas. In potem imamo jezik posameznih disciplin. Vendar
je treba poudariti, da to ni slovenščina pri kemiji, slovenščina pri biologiji in tako naprej, da je to samo različen diskurs slovenščine. Toliko. Zdaj bomo pa razmislili o tem. Osnovna šola za odrasle, ko jim slovenščina ni materinščina. Zdaj je odvisno, ali je posameznik priseljenec, ali je to prva generacija, druga, lahko tudi tretja. Zanimivo je, da so pri raziskovanju učnega jezika v nemškem okolju ugotovili, da so pri osrednjem učnem predmetu, pri ocenjevanju in vrednotenju, lahko posamezniki, torej, tudi uspešnejši od tistih posameznikov, ki jim je bila nemščina materinščina. In to jih je pravzaprav spodbudilo k tako široki raziskavi učnega jezika. In če to zdaj povežemo, ne moramo nikoli vedeti, kako bo posameznik gradil tisto drevo po liču, a ne? Ker se lahko zgodi, da ima zelo dobro kakšno okolje, teto, danes se po telefonu pogovarjamo in še kje. Kako bo zgradil tisti jezik, ki mu je v izobraževalnem sistemu nujno potreben, ker je to uradni jezik te države, in se ga mora pač naučiti, zato da bo normalno lahko deloval v tej državi. Torej, če je možnost, pa če je večja skupina priseljencev, je smiselno tudi kakšne ure organizirati tega tujega jezika, da je prehod lažji. Ali pride ali je treba oblikovati kakšne posamezne skupine. Vendar vedno je treba razmišljati, da pri jeziku je treba delovati, da je treba govoriti, je treba poslušati, je treba pisati. In nujno je, da so te skupine manjše. Mogoče ne samo individualni pouk, bolj recimo skupine 2, 3. In zdaj, če rečemo, kako učiti v osnovni šoli za odrasle, upoštevati, da je materinščina drugi jezik, pogosto tudi povprašati, kaj bi oni v materinščini, če je učitelj vešč te materinščine, ker danes se pa dogaja, da nam prihajajo iz takih okolij, kjer učitelj ni vešč te materinščine. In bo potrebno potem pridobiti tudi pomoč z teh materinščin, bi temu rekli. Pa tudi, če bo pomoč naših učiteljev do te mere, da bodo prišli samo do stopnje razumevanja besedila, ne pa recimo skozi kakšno izobraževanje, ker vem, da se učitelji tudi učijo teh, bi rekla, teh jezikov, ki prihajajo zdaj priseljenci, so spet z drugačnih področij. In samo toliko do razumevanja, da lahko dvignemo tega posameznika, da razume besedilo in se začne potem učiti naš jezik. Drugače pa odstopati pa ne moramo, da ne bi rekli, da ne bomo učili v uradnem jeziku v Sloveniji, v uradnem jeziku v slovenščini, a ne? Tako, toliko morda. Je pa to zahtevna pot, zagotovo, pomagati si vsekakor s posamezniki, z drugimi ljudmi, to je zelo dobrodošlo, pa tudi, če na ravni prostovoljstva. Je pa to različno, a ne, ker te
osnovne šole za odrasle v različnih okoljih imajo različno populacijo, a ne? In nekatere niti ne čutijo tega problema toliko več, ker pridejo tja posamezniki druge generacije, morda vsaj druge generacije priseljencev.